Ja, klar, je mora biti van. Van kompjuter. Da vidimo participants, gremo iz exit full view, tako. Še preveril, če manjem. Tako da, Marjan, lepo pozdravljen, kar izvoli. Dober dan, hvala za povabilo in dobrodošli na predstavitvi novega pravilnika o pogojih za izvajanje knjižnične javne službe. Predpis je pravzaprav namenjen, pa vključuje vse vrste knjižnic, ki izvajajo knjižnično javno službo. Vendar se bomo tokrat osredotočili, kot je bilo že napovedano, predvsem na splošne knjižnice. Pripravil sem tudi kratko predstavitev, ki jo bom vizualno, ki jo bom pač zdaj delil tudi z vami. Skratka, predpis, ki je bil nedavno objavljen v Uradnem listu, številka 28, 3. marca natančno, in je začel stopiti v veljavo 15. dan, se pravi 18. marca. Mogoče samo na kratko, zelo na kratko, torej nek okvir nastajanja tega predpisa. Namreč pravna podlaga, ki je narekovala izdelavo tega predpisa, je novela zakona o knjižničarstvu, ki je stopila v veljavo leta 1915. 24. člen namreč je določil, da mora minister, pristojen za kulturo, pripraviti pravilnik, ki bo na podlagi 36. člena zakona o knjižničarstvu, ki bo opredelil minimalne številčne pogoje za, torej iz prvega odstavka 36. člena. Celo časovno je določil rok v 2 letih, vendar zaradi zahtevnosti problematike, zaradi številnih usklajevanj, ki so pač potekala v zvezi s tem, zaradi številnih deležnikov, ki so pač nekako soudeleženi pri tem nastajanju tega pravilnika, se je to kar precej zavleklo, tako da namesto 2 let je predpis nastajal 5 let, in sicer seveda, kot vidite na ekranu, zato sta bili formirani 2 posebni delovni skupini, ena za splošne knjižnice, ena za visokošolske knjižnice. Bilo je tudi intenzivno sodelovanje z nacionalno knjižnico in seveda posvetovanje s strokovno in drugo zainteresirano javnostjo v okviru javnih obravnav, drugih predstavitev in seveda tudi v okviru medresorskega sodelovanja. Kot izhodišče za pripravo predpisa smo vzeli kar nekaj analiz, nekaj torej realnih podatkov, ki so bili pač na voljo v letih torej 16-17, od temeljite analize pravilnika, torej prejšnjega pravilnika o izvajanju knjižnične dejavnosti, do doseganja standardov za splošne knjižnice, torej prejšnjega, in tudi analize finančne vzdržnosti izvajanja financiranja, zmožnosti financiranja tako lokalnih skupnosti kot tudi univerz v poglavju visokošolskih knjižnic. Skladno s tem smo torej preigrali, opravili številne preizkuse ustreznosti, simulirali torej
realnost torej postavljenih minimalnih številčnih vrednosti pogojev, tako da naš cilj je bil seveda, da določimo neko osnovno, torej minimalno raven splošne knjižnične dejavnosti. Torej ne gre za predpis, ki bo določal optimalno izvajanje knjižnične javne službe, ampak minimalne pogoje, torej osnovno raven. Ta osnovna raven seveda mora biti strokovno vzdržna, torej v vrednostih, ki vključuje veliko večino torej knjižnic, torej nobena od knjižnic ne bi smela izgubiti svojega statusa. Nekaj imamo težave z predstavitvijo, če lahko še enkrat zalavkam. PowerPoint se vidi. Aha, znova. Sam trenutek. Zaslon se ne vidi. Se opravičujemo. Šerali. Slišali ste me? Ja. Preverimo, ali je že vidi. Se zdaj posnetek vidi? Oziroma vidite zdaj PowerPoint od kolega Marjana? Aha, veš kaj, pa Marjan, bom jaz poskušal tole z mojega računalnika, prav, pa mi boš ti samo povedal, kako naprej. Očitno so neke tehnične težave. Pozdravljeni, zdaj vidite? Vidite PowerPoint predstavitev? Aha, ok, super. Zdaj, Marjan, jaz bom prestavil na PowerPoint. Tukaj le? Tako da cilje, ja. Ok, potem pa kar ti meni povej, ko dam naprej. Skratka, kot omenjeno, namen pravilnika je postaviti torej osnovne pogoje, minimalne pogoje za izvajanje knjižnične javne službe za vse vrste knjižnic, ki to izvajajo, se pravi splošne, visokošolske, specialne in nacionalno. Šolske knjižnice tukaj niso vključene, ker ne izvajajo javne knjižnične službe skladno z novelo Zakona o knjižničarstvu iz leta 2015, zanje pristojno ministrstvo pripravlja svoj pravilnik. Poleg določitve minimalnih številčnih pogojev za obseg in sestavo knjižnične zbirke oziroma števila ustrezno usposobljenih strokovnih delavcev, prostora in opremo, torej tu imamo številčne vrednosti, je pravilnik določa tudi ustrezno organizacijo knjižnične javne službe, kar je tudi skladno 36. členom. Za natančnejše izvajanje, pa za izvajanje torej pogojev posebnih nalog, ki jih predpisuje Zakon o knjižničarstvu v 25., 26. in 27. členu, pa so za splošne knjižnice določeni tudi tovrstni pogoji.
pri vseh, kot sem že omenil, se je pač upoštevalo realne možnosti financerjev knjižnične javne službe, kar sem tudi že omenil, kar se je torej preverilo. Torej, mogoče bi se sprehodili sedaj kar skozi sam pravilnik. Vsebina predpisa je naslednja, 8 poglavij in 8 poglavij, če ima nekaj nazaj, če še poznaš, nazaj. Tako, še. Tako. 8 poglavij, skupaj 69 členov, za splošne knjižnice je nekako, splošne knjižnice zadeva 43 členov, pravilnik ima tudi 6 prilog, od katerih so pomembne za splošne knjižnice 3. Poleg splošnih in skupnih določb so potem poglavja namenjena posameznim vrstam knjižnic in na koncu še poglavje ugotavljanja izpolnjevanja pogojev ter prehodni in končni določbi. Torej, za splošne knjižnice veljajo poglavja splošne določbe, skupne določbe, poglavje splošne knjižnice in zadnji 2 poglavji ugotavljanja izpolnjevanja pogojev ter prehodni in končni določbi. Zdaj, pravilnik je strukturiran na način, da se pogoji, torej da se poglavja o pogojih pri vsaki vrsti knjižnic sledijo po istem vrstnem redu. Če pogledamo zdaj kar na splošne določbe, to se pravi poglavje splošnih določb, ki zadeva 2 člena, lahko pomakneš, torej 2 člena, in sicer prvi, ki govori ali pa ki napoveduje vsebino pravilnika, se pravi, da torej tisto, kar bo pravilnik določil, se pravi, določil bo minimalne številčne vrednosti iz prvega odstavka 36. člena Zakona o knjižničarstvu, se pravi, obseg in strokovni izbor ustrezno urejenega knjižničnega gradiva, število ustreznih knjižničnih delavcev, prostor in opremo. Določil bo posebne pogoje iz 25., 26. in 27. člena zakona, se pravi za posebne naloge, ki jih nekatere knjižnice v mreži upravljajo, in pa ustrezno organizacijo knjižnične dejavnosti iz prvega odstavka 36. člena, ki pa seveda nima številčnih vrednosti. Sledi potem še opredelitev pogojev in kazalcev v 2. členu, pri čemer je podlaga za, torej 2. člen pravi seveda, da bodo podlaga za določanje minimalnih številčnih vrednosti seveda statistični podatki, lahko tudi drugi vrsti podatkov, ki jih bodo knjižnice posredovale nacionalni knjižnici. Pomemben odstavek tega člena je 2. odstavek, ki govori o tem, da knjižnice, ki ob uveljavitvi tega pravilnika presegajo minimalne vrednosti teh pogojev iz 36. člena, nadaljujejo z doseženimi vrednosti oziroma razvijajo svojo dejavnost naprej skladno z standardi. Kot rečeno, pravilnik je namenjen predvsem minimalnim pogojem, torej knjižnicam, ki se ustanavljajo, predvsem tu mislimo, da bo veliko pomoč pri organizaciji knjižnične mreže na področju splošnih knjižnic, torej pri oblikovanju, formiranju organizacijskih enot, do katerih pa še pridemo. In seveda, da pravilnik še v 3. odstavku pove, da je za ugotavljanje izpolnjevanja teh pogojev predvidena določena metodologija, ki jo bomo potem spoznali na koncu, torej v zadnjem oziroma predzadnjem poglavju. Potem sledijo skupne določbe, ki imajo
ki imajo tudi 2 člena, se pravi, in se tičejo knjižničnega gradiva, prostora in opreme. Torej, skupne določbe so zato skupne, ker veljajo za vse vrste knjižnic, tako kot tudi splošne določbe. In če lahko mogoče premaknemo. Tretji člen se loteva vsebin v zvezi s knjižničnim gradivom, ki so skupne za vse vrste knjižnic. Se pravi, glede izbora knjižničnega gradiva, obsega zbirke, o tem, da mora imeti vsaka knjižnica javno dostopni katalog knjižničnega gradiva, da mora biti, kakšen je način oziroma kdo opredeli dostopnost knjižničnega gradiva oziroma torej na kakšen način, a ne. To pomeni, da mora vsaka knjižnica v svojem aktu, ki določa splošne pogoje poslovanja, opredeliti, kaj recimo katero gradivo se izposodi na dom, katero je mogoče čitalniško gradivo ali če so za posamezne vrste gradivom možne tudi kakšne druge omejitve. Člen opredeljuje tudi postavitev in razvrščanje, ki je načelno na UDK, torej po sistemu UDK, vendar pravilnik dopušča tudi drugačno postavitev oziroma razvrščanje knjižničnega gradiva, če je to seveda utemeljeno, skladno z neko tradicijo knjižnice in pa, da seveda je ta postavitev v vsakem primeru jasno razvidna in dostopna uporabniku, da se lahko na podlagi tega sam orientira po knjižnici. Opredeli torej 3. člen v 6. odstavku tudi obseg minimalne knjižnične zbirke, kolikor bi knjižnico na novo ustanavljali, se pravi, opredeli, da bi morala knjižnica, ki bi na novo nastala, imeti 50% najmanjšega dovoljenega obsega knjižnične zbirke, določene v tem primeru, v tem pravilniku za splošne knjižnice, če velja torej, da je minimalni obseg knjižnične zbirke 3,7 enote gradiva na fizičnih nosilcih na prebivalca, bi to pomenilo seveda 50% vrednost za pač novo ustanovljeno knjižnico. Ampak seveda, da se mora potem ta najmanjši dovoljeni obseg knjižnične zbirke v nekem časovnem obdobju mora doseči minimalno vrednost, ne, se pravi celotno vrednost 3,7 enote na prebivalca in sicer v 5 letih, kot je pač to navedeno v pravilniku. No in potem je seveda tudi en odstavek povezan z odpisom, kjer seveda ni nič novega, knjižnice se ravnajo pač glede odpisovanja gradiva skladno s strokovnimi poročili oziroma priporočili nacionalne knjižnice za izločanje in odpis knjižničnega gradiva. Sledi potem še skupne opredelitve glede prostora in opreme, torej tudi tu ponavljam, veljajo za vse vrste knjižnic ta člen. Lahko naprej, prosim. Skratka, določanje prostora, velikost prostora mora biti sorazmerna s številom potencialnih uporabnikov, določena mora biti na podlagi poslanstva in obsega knjižnične dejavnosti. Tu naj že na začetku povem, da izraz potencialni uporabnik je generični izraz. Generični izraz zato, ker pravilnik velja za vse vrste knjižnic. Pri poglavju splošne knjižnice se pa tam, kjer je smiselno, seveda uporablja izraz prebivalec. Nismo pa mogli seveda izraza prebivalec splošno vpeljati, zaradi tega, ker imamo pač torej visokošolskih in specialnih knjižnicah in nacionalnih knjižnici seveda druge vrste uporabnikov in tam govorimo o potencialnih uporabnikih. Tudi pri splošnih knjižnicah so seveda prebivalci potencialni uporabniki, ampak tam, kjer je pa smiselno, ne, kjer recimo določamo območje številom
ne rečemo potem potencialnih uporabnikov število prebivalcev po občinah. Na podlagi vsega tega, torej glede na obseg, enako kot torej pri prostoru, je tudi glede tehnična oprema sploh povezana z obsegom dejavnosti in pa seveda izvajanja knjižnične javne službe, kakor so opredeljene, torej kakor je opredeljena v 2. členu zakona. Torej odvisno od obsega in velikosti knjižnice. Seveda, če ima knjižnica v svojem okolju, v katerem deluje, tudi uporabnike s posebnimi potrebami, potem seveda mora zanje poskrbeti tudi glede opreme, tako torej rekel, opreme za dostopnost knjižničnega gradiva, kot tudi seveda tehnične opreme. Ampak seveda to knjižnica ugotovi na podlagi analize okolja svojega, v katerem pač ugotovi, ali ima na primer v svojem sredini uporabnike, recimo, ki so slepi, slabovidni, ki so gluhi in tako naprej, in temu primerno ravna potem tudi glede prostora in glede opreme. Tudi knjižnice, ki imate posebne zbirke gradiva, ki so lahko tudi kulturna dediščina, v tem primeru se ohranja člen, kakor je že bil tudi v starem pravilniku, da v tem primeru knjižnica s tem gradivom ravna skladno z zakonom, ki velja za področje kulturne dediščine. Kar pa se tiče gradnje novih knjižnic, pa se knjižnica pri načrtovanju prostora in opreme ravna po standardih. Tako je zdaj opredeljeno v tem 4. členu pravilnika. No in sledi poglavje splošnih knjižnic. Poglavje splošne knjižnice je pravzaprav najobsežnejše v pravilniku. Vizavi seveda drugim vrstam knjižnic. To pa seveda zato, ker je nekako to povezano tudi s še enim pravilnikom, torej, ki ga moramo upoštevati v zvezi s tem, to je s pravilnikom o razredu knjižnic. Namreč tam je določeno, da se v razvid knjižnic vpisuje sicer pravna oseba, torej splošna knjižnica kot celota, vendar pa da se podatki zbirajo tudi za njene organizacijske enote. Zato je pravilnik nekaj minimalnih pogojev postavil tudi ne samo za pravno osebo, ampak tudi za njene organizacijske enote. No in najprej bi torej si pogledali skupne določbe za splošne knjižnice, se pravi, kaj zdaj to pomeni? To pomeni, da te določbe veljajo za vse organizacijske enote na splošno, torej v pravilniku, se pravi, kot za pravno osebo, da tako rečem. Zdaj še tu, kaj je pravna oseba? Pravna oseba je splošna knjižnica, tako kot je določeno v 19. členu zakona. Jaz vem, da se je v zadnjem času, torej po uveljavitvi prejšnjega pravilnika o izvajanju knjižnične javne službe leta 2003, pravzaprav uveljavil pojem osrednja knjižnica za pravno knjižnico. No in s tega stališča sedaj pač ta pravilnik korigira to anomalijo in vzpostavlja splošno knjižnico kot pravno osebo, organizacijska enota pa je osrednja knjižnica, tako kot potem tudi krajevne knjižnice, pač glede na velikost. Zdaj, skupne določbe se lotevajo omenjenih torej pogojev, za katere je pravzaprav ta pravilnik tudi postavljen.
se pravi organizacijo knjižnične dejavnosti, knjižnične delavce, knjižnično gradivo še prej in pa prostor in opremo. In si poglejmo zdaj po vrsti ta podpoglavja. Najprej pod skupnimi določbami za splošne knjižnice imamo organizacijo knjižnične dejavnosti. V 5. členu je določen način organiziranosti, ki se ne spreminja glede na stanje pred tem pravilnikom. Območje delovanja je določeno v posebni prilogi 1, ki je na koncu tega pravilnika, in tam imamo pač seznam knjižnic in pa tudi občin, torej območja, za katere te knjižnice delujejo. V prilogi 1 so določene tudi posebne naloge pri knjižnicah, ki te naloge opravljajo. Bodisi da so to osrednje območne knjižnice, bodisi da so knjižnice, ki izvajajo naloge za avtohtoni narodni skupnosti, oziroma knjižnice, ki delujejo na obmejnem področju, torej tudi za zamejske Slovence. Zdaj, v tem členu je določena tudi organizacija in oblikovanje knjižnične mreže, kar seveda tudi ni nič drugače opredeljeno, kot je bilo sedaj. Se pravi, knjižnica mora imeti eno od oblik knjižnične dejavnosti v vsaki občini na svojem območju. Torej, ali je to osrednja, ali je to krajevna knjižnica, 1 oziroma 2, glede na število prebivalcev, glede na velikost, ali je to bibliobus, torej izvajanje dejavnosti z bibliobusom, ali pa je to premična zbirka. Skratka, v vsakem primeru naj bi skladno seveda zakonom o knjižničarstvu in tudi zakonom o lokalni samoupravi, kjer je določeno, da je izvajanje knjižnične dejavnosti izvirna občinska naloga, se pravi, vsaki občini bi mora imeti torej en način izvajanja knjižnične dejavnosti. Zdaj, torej, kakšen način sem pač ravno torej povedal. Pravilnik uvaja organizacijske enote, poleg torej osrednje knjižnice, še krajevno knjižnico 1, krajevno knjižnica 2, potem organizacijsko enoto potujoča knjižnica in pa obliko izvajanja knjižnične dejavnosti, ki ji rečemo premične zbirke, ki pa niso tretirane kot organizacijska enota knjižnice. Sledi še določilo, seveda, da splošna knjižnica, se pravi ta pravna oseba, izvaja skupne naloge za vse organizacijske enote. Se pravi, upoštevajoč celotno območje svojega delovanja, se pravi tudi, kar se tiče recimo števila prebivalcev. Mogoče samo še tukaj pač en medklic, določene število prebivalcev je določeno glede na njihovo stalno prebivališče v občini, to je navedeno tudi v prilogi 2, kako se pač sicer pri primeru, kako se izračunava minimalno število knjižničnih delavcev, to pa seveda zaradi bi rekel, uskladitve z načinom financiranja lokalnih skupnosti in pa tudi z načinom pridobivanja podatkov, ki jih pač zbira SURS. Sedaj pa sledi, torej, bi kar mogoče 6. člen. Pod to organizacijo knjižnične dejavnosti smo vključili tudi organiziranje posebnih oblik dejavnosti, in sicer iz 16. člena zakona, kjer je določeno, da naj bi knjižnica minimalno izvedla 50 različnih
izvedb različnih oblik dejavnosti iz omenjenega člena na 10.000 prebivalcev, kar pomeni seveda za pravno osebo, torej za celotno mrežo, ki jo pač knjižnica obvladuje, 50 izvedb. Pogoj pa, kot ste lahko opazili v prilogi, ki je pripravljena predvsem zaradi meritev, torej ugotavljanja pogojev za potrebe izvajanja 22. člena zakona, ta pogoj ni opredeljen. Torej, ta pogoj je mišljen predvsem za ustrezno načrtovanje knjižnične dejavnosti in je v pomoč vodjem, direktorjem knjižnic, na kakšen način in koliko minimalno načrtovati te posebne oblike dejavnosti. Sledi potem v okviru skupnih določb nekaj členov v zvezi s knjižničnim gradivom. Natančneje so to 3 členi, in sicer člen, ki govori o upravljanju knjižnične zbirke, o obsegu in dopolnjevanju knjižničnega gradiva ter o sestavi knjižnične zbirke. Zopet nekaj torej osnovnih pogojev, ki naj bi knjižnica izpolnjevala. Skratka, za upravljanje knjižnične zbirke veste, da je pač za to potreben dokument o upravljanju knjižnične zbirke, ker je ta politika upravljanja opredeljena. To v danes ni nič več novega, samo pač zapisali smo kot nujnost. In da je seveda lahko, torej knjižnica vodi ustrezno politiko upravljanja knjižnične zbirke, mora zato sproti spremljati stanje na terenu, skratka mora redno spremljati in ugotavljati potrebe svojih uporabnikov, svojih potencialnih uporabnikov, seveda z območja svojega delovanja, in temu prilagajati tako izvor kot seveda tudi obseg knjižnične zbirke. Zdaj, naslednji 8. člen je pa tisti, ki je seveda povezan tudi s prilogo 3, v katerem je naštetih tistih 6 pogojev za pravno osebo, splošno knjižnico, ki bodo merljivi, ki so merljivi. In sicer je to najprej obseg in dopolnjevanje knjižničnega gradiva. Kot sem že omenil, knjižnica mora imeti vsaj 3,7 enote knjižničnega gradiva na fizičnih nosilcih na potencialnega uporabnika, pri čemer je to torej pogojna vrednost, pa tudi stopnja izpolnjevanja. Se pravi, gre za 100% izpolnjevanje. Tu ne vidimo nikakršnega problema. Simulacije, analize in pregled podatkov so pokazali, da knjižnice večinoma vse presegajo omenjeni kazalec. Potem sledi drugi kazalec, to je letni prirast. Govorimo o 150 enotah knjižničnega gradiva na fizičnih nosilcih. Se pravi, mislim, da se razumemo, da gre za knjige, gre za neknjižno gradivo na potencialnega uporabnika, ter 50 naslovov tekočih serijskih publikacij. In glede na simulacije, ki smo jih izvedli, da pač knjižnice v obdobju, ko je veljal stari pravilnik, vi veste, da v starem pravilniku je bilo predviden letni prirast 200 enot knjižničnega gradiva. Knjižnice v vsem tem obdobju niso izpolnile tega pogoja, zato ni bilo smiselno vztrajati na tako veliki številki in smo zato letni prirast v tem smislu znižali. In glede na to, da kljub temu, da je znižano, še vedno nekatere knjižnice s težavo dosegajo
to vrednost, smo opredelili stopnjo izpolnjevanja 80%. Se pravi, letni prirast 150 enot krat 80%, se pravi nekoliko manj. Ne? Potem člen seveda tudi opredeljuje, da mora knjižnica, splošna knjižnica slediti tudi tehnološkemu napredku, se pravi, da vključuje v svojo zbirko tudi elektronske vire, zlasti slovenskih založnikov, in da torej svojim uporabnikom omogoča dostop tudi do drugih informacijskih virov na daljavo, tukaj lahko s pomočjo in v sodelovanju z drugimi knjižnicami. Podatek, ki je tudi merljiv, je še, da pač knjižnica naj bi na 1000 potencialnih uporabnikov imela dostopnih 5 licenc in zvočnih knjig. Glede na podatke, s katerimi smo razpolagali, je to dosegljivo. 9. člen sledi ali pa opisuje sestavo knjižnične zbirke. Gre predvsem za bolj kot ne člen, ki je strokovne narave in s katerim mislim, da torej nimam kaj dosti povedati, ker poznate sestavo in vsebino, glede na starostne skupine potencialnih uporabnikov in vse te stvari. Tukaj se ničesar ne spreminja, ničesar se ni drugače, kot je pač uveljavljeno v stroki. Torej, v sestavo knjižnične zbirke sodi seveda tudi domoznansko gradivo, referenčno gradivo, skratka vse vrste gradiva, ki ga knjižnica ima, ki ga zaradi pač delovanja v svojem okolju potrebuje. Zdaj, pomembno je tudi to, da nek odstotek, recimo pri določanju obsegov knjižničnega gradiva za posamezne starostne stopnje potencialnih uporabnikov ni določen. Tu sledimo standardom, torej veljavnim standardom in priporočilom, kjer je pač ni določen nek fiksni odstotek razmerja med starostnimi skupinami, torej če hočete tudi med gradivom za otroke in mladostnike ter odraslimi, ampak je seveda zopet potrebno analizirati svoje okolje in ugotoviti demografsko strukturo okolja, v katerem knjižnica deluje, in temu seveda primerno organizirati tako izbor kot obseg knjižnične zbirke. Še zlasti to velja tudi za vsako posamezno organizacijsko enoto, ki jo knjižnica ima. Se pravi, v eni od organizacijskih enot recimo prevladujejo starostniki, v drugi recimo organizacijski enoti imamo popolnoma obratno starostno strukturo. Temu primerno je seveda potrebno oblikovati tudi knjižnično zbirko, kar sedaj ta pravilnik tudi omogoča. Sledita dve določbi v zvezi z minimalnim pogojem, ki zadeva ustrezne strokovne delavce, torej v knjižnici, splošni knjižnici, torej knjižnične delavce. In sicer je osnovna enota za izračun bila narejena na podlagi pravne osebe splošne knjižnice z okvirno 10 000 prebivalci, kar seveda je tudi zakonski okvir, po katerem naj bi torej s tolikšnim številom prebivalcem splošna knjižnica kot pravna oseba bila sploh upravičena. Tu je bilo na podlagi pač podatkov, na podlagi vrste analiz določeno, da splošna knjižnica za izvajanje pač knjižnične dejavnosti za okvirno 10 000 prebivalcev potrebuje 6 knjižničnih delavcev, od tega 4 strokovne knjižničarske delavce in v okviru
strokovnih knjižničarskih delavcev naj bi bila torej 50% torej bibliotekarjev, najmanj torej 50% vseh torej bibliotekarjev med temi knjižničnimi delavci. Kaj ti pravilnik, ko se je pripravljal pravilnik, je bilo v mislih seveda tudi to, da pravilnik omogoča tudi profesionalizacijo stroke, se pravi, da je tudi ta vidik izpostavljen. Število knjižničnih delavcev se potem povečuje glede na število prebivalcev in pa glede na število organizacijskih enot. Zelo jasno je to torej razdeljeno in navedeno v prilogi številka 2 tega pravilnika, kjer imate tako torej izračunano potrebno število, minimalno število seveda delavcev, kot tudi specifikacijo po vrstah delavcev. Naj tu še dodam, da je pravzaprav bilo v ta namen še zlasti za direktorja splošnih knjižnic, ki se ukvarjajo z načrtovanjem dejavnosti, predvsem izdelano tudi pomagalo v okviru Excelove v obliki Excelove tabele, ki je pravzaprav uporabni del te priloge 2, kjer lahko z vnosom števila prebivalcev in števila organizacijskih enot enostavno pridete do izračuna potrebnih knjižničnih delavcev v posamezni splošni knjižnici. 11. člen potem predvidi predvsem usposobljenost strokovnih knjižničnih delavcev za tista temeljna knjižničarska dela, ki so povezana predvsem z bibliografskim delom in pa svetovalnim delom. Tako svetovalnim delom o gradivu in iz gradiva, ter seveda tudi svetovalnim delom iz 27. člena zakona, ki govori seveda o posebnih, torej o srednjih območnih knjižnicah. Tu pač v teh dveh, v teh segmentih pravilnik določi najmanjšo raven torej izobrazbe, ki je dopustna za opravljanje tovrstnih del. Sicer tudi na podlagi torej pobude stroke so tipične delovne naloge tako strokovnih knjižničarskih delavcev kot tudi drugih knjižničnih delavcev prav tako navedene v prilogi številka 2. Namreč tovrstnih določb se ni dalo skladno z pač pravili pravne službe umestiti v pravilnik, smo pa uvrstili to poglavje potem kot prilogo. Tudi za direktorja oziroma za direktorico splošne knjižnice ta člen določa, da mora izpolnjevati pogoje za strokovnega delavca iz zakona. Se pravi, mora pač tudi direktor opraviti bibliotekarski izpit in imeti seveda ustrezen nivo izobrazbe. Sledi na to pogoj prostor in oprema. Zdaj, se pravi, splošna knjižnica mora imeti, zelo nasplošno pove ta člen, prostor, neko osnovno opremo za izvedbo oziroma vrsto prostorov, tako za seveda postavitev gradiva, dostopnost gradiva, za delo z uporabniki, tudi opremo ustrezno, pa za upravne naloge, strokovno delo, skratka, vse to, kar pač obsega, kar je obseg dejavnosti knjižnice, naj bi seveda knjižnica imela neke osnovne tudi prostorske pogoje.
V primeru, da je pa organizacijska enota sestavni del neke večnamenskega objekta, se pravi, kjer so še druge vsebine v teh objektih, morajo biti prostori knjižnice ločeni. To je predpisano. Glede knjižnične opreme pa velja, da je zopet neka osnovna oprema, zato da je knjižnici omogočeno izvajanje knjižnične javne službe, se pravi tiste osnovne na podlagi 2. člena in pa seveda tudi dejavnosti, ki so opredeljeni, torej vseživljenjsko izobraževanje in tako dalje, ki so opredeljeni v 16. členu zakona. Tu se torej zopet navezujemo pa na prilogo 3, ki je pač zopet enega od teh pogojev se bo merilo. In sicer knjižnica, splošna knjižnica, torej pravna oseba, naj bi imela 3 uporabniška mesta na 1000 prebivalcev območja svojega delovanja. In bi rekel manjši odpustek, se pravi stopnja izpolnjevanja, torej 80%. Se pravi najmanjši obseg ali pa število uporabniških mest na 1000 prebivalcev so 3, ampak lahko dopuščamo tudi v primeru nedoseganja te številke tudi 80% vrednost. Pri čemer uporabniška mesta štejemo seveda vsa mesta, tudi tista, ki so opremljena z IKT opremo, ne sodijo pa po definiciji seveda med uporabniška mesta, recimo sedeži v predavalnicah, na hodnikih in podobno, torej tisti, ki niso neposredno povezani z izvajanjem 2. in 16. člena zakona. Enako velja potem, tukaj je še določeno seveda, da v sodobnem času pa le vsaka knjižnica mora imeti tudi brezžično povezavo do interneta in da omogoča, da uporabniki uporabljajo tudi svojo lastno IKT opremo. Zdaj računalniška in programska oprema morata biti ustrezni, se pravi to, da sta aktualni, se pravi dovolj sodobni, tehnološko ustrezni, da lahko nudita informacijsko in komunikacijsko podporo uporabnikom. Tako da to je v zvezi s knjižničnim prostorom in knjižnično opremo. Torej, to so v bistvu te osnovni pogoji za minimalni, še enkrat poudarjam, minimalni pogoji za izvajanje knjižnične javne službe, splošne knjižnice. Smo rekli, še enkrat, če ponovimo, 3,7 enote fizičnega gradiva na potencialnega uporabnika. Potem smo rekli prirast gradiva 150 enot na 1000 potencialnih uporabnikov, s tem, da je lahko v primeru, da knjižnica v tem trenutku ali pa v trenutku merjenja še ne bo dosegala te vrednosti, dopustim 80% doseganje tega kazalca in pa 5 licenc na elektronskih in audio knjig. Glede knjižničnega prostora oziroma knjižnične opreme, zdaj govorimo o teh skupni določbi, je določeno samo knjižnična oprema, v tem smislu torej 3 uporabniška mesta na 1000 prebivalcev, stopnjo izpolnjevanja lahko tudi 80%, kaj pa so uporabniška mesta, pa sem torej tudi pojasnil. Sledijo določbe, ki natančneje opredeljujejo pogoje za posamezne organizacijske enote. Najprej je to enota osrednja knjižnica, zelo malo torej določb, zaradi tega, ker za enoto osrednja knjižnica pravzaprav veljajo vsi pogoji za pravno osebo, torej splošno knjižnico, katere smo navedli prej.
Posebej je izpostavljeno predvsem to, da osrednja knjižnica izvaja storitve, da je praviloma torej največja organizacijska enota splošne knjižnice, ki izvaja pač na območju storitve za prebivalca območja, na katerem deluje. Kot smo rekli že na začetku, vključuje, torej osrednja knjižnica opravlja tudi vse skupne naloge, ki so pač povezane s celotno knjižnično mrežo. Natančneje je tu opredeljen prostor, ki naj bi bil 50 kvadratnih metrov neto uporabne površine na 1000 prebivalcev, vendar ne manj kot 500 kvadratnih metrov. Se pravi, minimum za prostora za pač izvajanje knjižnične javne službe osrednje knjižnice je torej 500 kvadratnih metrov, sicer pa seveda 50 kvadratnih metrov na 1000 prebivalcev. In pa zopet knjižnična oprema, najmanj 3 uporabniška mesta, opremljena z računalniško delovno postajo. Torej v okviru tistih treh tistih treh uporabniških mest, ki smo jih prej omenili, naj bi osrednja knjižnica imela najmanj 3 uporabniška mesta, ne na število prebivalcev, ampak vsaj 3 opremljena z računalniško delovno postajo, in v tem primeru gre za izpolnjevanje 100-odstotno. Sledi še, no in to je pač z posebnimi ali pa dodatnimi pogoji, ki jih mora osrednja knjižnica kot organizacijska enota izpolnjevati tudi vse. Se pravi, prostor in pa glede knjižnične opreme najmanj 3 uporabniška mesta opremljena z računalniško postajo. Sledijo potem manjše organizacijske enote. To je torej po vrsti najprej organizacijska enota knjižnica, krajevna knjižnica 1. Ta izraz torej vpeljujemo s tem pravilnikom pač na novo, ker smo ugotovili, da v knjižnični mreži v slovenskem prostoru obstajajo različne velikosti organizacijskih enot, tako po obsegu knjižničnega gradiva, izboru knjižničnega gradiva, števila zaposlenih in tako dalje. Tako da jih pravilnik nekako zdaj te krajevne knjižnice razlikuje na organizacijske enote, ki delujejo v naseljih z najmanj 2000 prebivalci, se pravi 2000 prebivalci ali več, in pa tistimi, ki delujejo z do 2000 prebivalci, se pravi v prvem primeru krajevna knjižnica 1, v drugem pa krajevna knjižnica 2. Zdaj, zopet organizacija knjižnične dejavnosti, tako kot smo to pregledovali pri poglavju splošne knjižnice, torej knjižnica kot pravna oseba. Najprej opredeli javno službo, se pravi, deluje torej organizacijska enota, krajevna knjižnica 1 deluje, torej, kot sem omenil, v naseljih z najmanj 2000 prebivalci, pri čemer je druga krajevna knjižnica bodisi enake velikosti, torej 1, lahko tudi manjše velikosti, torej 2, ali osrednja knjižnica oddaljena 4 km ali več. In krajevne knjižnice se lahko ustanavljajo, organizirajo tudi v mestih z najmanj 30 000 prebivalci, seveda tu v tem primeru gre za mesti Ljubljana in Maribor, kjer pa se lahko torej krajevne knjižnice organizirajo, ustanavljajo tudi v mestnih predelih na način, da najmanj 80% prebivalcev mesta živi v oddaljenosti največ 2500 metrov do najbližje krajevne knjižnice 1. Za dejavnost v okviru organizacije knjižnične dejavnosti je prav tako določeno, da naj v okviru
številke, ki smo jo omenili pri organizaciji dejavnosti, posebnih oblik dejavnosti pri splošni knjižnici, torej pravni osebi še enkrat, v okviru tistih 50 izvedb naj bi tistih 50 izvedb naj bi vključevalo tudi 5 izvedb dejavnosti v krajevni knjižnici 1. Kar se tiče knjižnične zbirke, tudi ta kazalec ni merljiv za primer, za torej potrebe ugotavljanja pogojev. To je v bistvu kazalec, ki je namenjen načrtovanju izvajanja knjižnične javne službe. Sledi poglavje o knjižničnem gradivu. Najprej izbor knjižničnega gradiva, ki opredeli, da naj bi bilo torej 19. člen, ki naj bi, torej vsaka krajevna knjižnica številka 1 naj bi pač imela na voljo aktualno knjižnično temeljno gradivo za temeljna predmetna področja in pa verjetno tudi torej številčno omejeno zbirko aktualnih monografij, referenčnih del in tako naprej. Skratka, kot smo že nekajkrat omenili, je pa bilo tudi v predhodnih določbah določeno, da v tem primeru mora seveda knjižnica upoštevati posebne in splošne okoliščine, v katerih ta krajevna knjižnica deluje. Obseg knjižničnega gradiva je merljiv, tako torej zopet korelacija na prilogo številka 3, in sicer 3 enote knjižničnega gradiva na fizičnih nosilcih naj bi taka knjižnica na prebivalca seveda imela, vendar ne manj kot 7500 enot. Torej najmanjši obseg knjižnične zbirke v krajevni knjižnici 1 je določen s številko 7500 enot, vendar bi rekel tudi tukaj z manjšim odpustkom, se pravi, da je še vedno ustrezno tudi, če knjižnica izpolnjuje ta pogoj v 80 odstotkih. Kar se tiče knjižničnih delavcev, ki je zopet, torej, ki je naslednji člen, število strokovnih knjižničarskih delavcev, 21. člen. Osnovna enota je vzeta za izračun, torej za krajevno knjižnico, ki je odprta 20 ur tedensko, za 2000 prebivalcev, in da pač strokovni delavec opravlja dela tako neposredno delo z uporabniki, kot tudi v bistvu izvedbo dogodkov, torej iz tistega 16. člena zakona. To je seveda osnovna enota. Številom torej prebivalcev in seveda številom obsega, torej dejavnosti v krajevni knjižnici se seveda lahko to število strokovnih knjižničarskih delavcev tudi povečuje. Kot rečeno, so pa te vrednosti opredeljene torej v prilogi številka 2, tudi za krajevne knjižnice, in preprost izračun vam omogoča pomagalo v obliki tabele, ki je objavljeno, sem pa pozabil, objavljeno na spletišču torej splošnih knjižnic, to je knjižnice.si. Mislim, da je tam razdelek pravilniki ali nekaj takega, in tam v tistem razdelku je potem ta tabela tudi objavljena, tako da lahko sami neposredno stvari preverite in izračunate, simulirate torej za vašo knjižnico. Določen je tudi prostor. Najmanjši prostor za pač delovanje krajevne knjižnice 1, 22. člen, pravi, da naj ima prostor krajevna knjižnice v obsegu najmanj 150 kvadratnih metrov neto uporabne površine. Na 22. člen, če mogoče. Tako. In tudi tu, sicer je torej pogoj merljiv,
vendar je dopustno doseganje te vrednosti 80 odstotkov. Kar se tiče knjižnične opreme, najmanj 3 uporabniške mesta na 1000 prebivalcev določa 23. člen, vendar ne manj kot 5. Torej, vsaj 5 uporabniških mest mora imeti krajevna knjižnica 1, da izpolnjuje ta pogoj. Od tega pa 1 uporabniško mesto opremljeno z računalniško delovno postajo, pri čemer je tudi seveda stopnja izpolnjevanja pogoja 100%. Torej, vsaj 1 računalniško mesto v okviru torej, tistih uporabniških mest zgoraj navedenih. Torej, bodisi torej, najmanj 3 uporabniška mesta na 1000 prebivalcev oziroma ne manj kot 5. Torej, v okviru teh 5 bi moralo biti vsaj 1 namenjeno tudi ali pa imeti na voljo tudi računalnik in pač ustrezno opremo. Kar se tiče opreme, je to v bistvu tudi vse. In kar se tiče pogojev, teh minimalnih pogojev, ki določijo organizacijsko enoto krajevna knjižnica 1, tudi vse. Sledi manjša torej, enota, to je krajevna knjižnica 2. Kot smo rekli, naj bi torej delovala na območjih, v naseljih z največ 2000 prebivalci. Zopet, kako? Ja, 2500, tako, prebivalci. Razdalja zopet 4 kilometre ali več do enake vrste knjižnice ali do večje knjižnice, bodisi krajevne knjižnice 1 ali srednje knjižnice. Glede na stanje na terenu, da si pač tovrstne knjižnice ponekod delijo tudi prostor s šolskimi prostori, šolsko knjižnico ponavadi. Pravilnik seveda določi, da mora biti tako imenovana skupna raba virov v tovrstnem primeru jasno razvidna. Se pravi, da pač je jasno razvidno delovanje splošne knjižnice in jasno razvidno delovanje torej, šolske knjižnice. Torej, mora biti seveda stvari ločene. Zdaj, podobno kot pri prejšnji organizacijski obliki, tudi tu pravilnik predvidi 5 izvedb dejavnosti povezanih s 16. členom zakona, in to zopet v okviru tistih 50 izvedb, ki veljajo za splošno knjižnico. Izbor knjižničnega gradiva, podobno kot pri krajevni knjižnici 1, zelo natančno je potrebno poznati okolje, v katerem ta knjižnica deluje, in temu prilagoditi neke temeljne vrste in oblike seveda knjižničnega gradiva. Kar se tiče obsega knjižničnega gradiva, naj bi ta knjižnica, torej krajevna 2, imela najmanj 3 enote knjižničnega gradiva na fizičnih nosilcih na prebivalca, vendar pa ne manj kot 4500 enot gradiva na fizičnih nosilcih. Se pravi, tudi tu v tem primeru torej, je stopnja izpolnjevanja, dopustna stopnja izpolnjevanja 80-odstotna. Podobno kot je bil torej izračunan izračunano število knjižničnih delavcev glede na izvajanje in obseg dela v krajevni knjižnici 1, glede na obratovalni čas, glede na obseg dela, glede na skupne naloge, ki jih pač ta delavec opravlja tudi v srednji knjižnici, torej, ne, je na podoben način izračunano tudi torej, za organizacijsko enoto krajevna knjižnica 2, glede na to, da je seveda to manjša enota in je tudi predvidena manjša odprtost, torej 10 ur tedensko tovrstne knjižnice, je minimalna stopnja zaposlovanja, torej pol strokovnega delavca,
za omenjeni torej obratovalni čas, torej 10 ur, in za skupne naloge, ki izvajajo v srednji knjižnici. V tem primeru je stopnja izpolnjevanja 100%. Kar se tiče prostora, krajevna knjižnica 2 mora imeti prostor v obsegu najmanj 80 kvadratov neto uporabne površine. Tudi tu smo se odločili, da pač stopnjo izpolnjevanja zmanjšamo do 80%, se pravi od 80 kvadratov 80%, s tenzijo seveda, da se v nekem določenem območju vse te vrednosti, ki imajo sedaj stopnjo izpolnjevanja 80%, torej odstotno, da dosežejo seveda stopnjo izpolnjevanja pogojev 100%. In še določba glede knjižnične opreme. Tukaj krajevna knjižnica ima torej v okviru najmanj 2 uporabniški mesti na 1000 prebivalcev, vendar zopet ne manj kot 2. Pri čemer mesti stopnja izpolnjevanja je tu 100% in najmanj eno uporabniško mesto pa naj bi bilo na enem uporabniškem mestu tudi, da uporabnik uporablja IKT opremo. Torej, to je osnovni minimum. Sledi še organizacijska enota potujoča knjižnica, ki najprej torej pojasni, kaj to je, da zagotavlja knjižnično javno službo s pomočjo vozil, bodisi bibliobusom, bodisi bibliokombijem, in je tovrstno izvajanje knjižnične dejavnosti namenjeno bodisi torej prebivalcem v lokalnem okolju, bodisi pa tudi posebnim skupinam, ciljnim skupinam uporabnikov, kot so recimo domovi upokojencev, kot so recimo zapori, kot so recimo torej bolnišnica, na primer, in tako dalje. Minimalne storitve in naloge potujoče knjižnice so določene, kar seveda ni nič novega in seveda strokovno povsem definirano in jasno, to, kar tudi potujoča knjižnica dandanes seveda počne. Tudi glede izbora knjižničnega gradiva je podobno, kot v bistvu velja pri izboru za krajevne knjižnice, torej 1 in 2. Tudi v tem primeru je pač potrebno raziskati okolje, narediti analizo in ugotavljati seveda potrebe vsakega postajališča bibliobusa, bibliokombija posebej in pač temu prilagajati izbor knjižnične zbirke oziroma upravljanje knjižnične zbirke na potujoči knjižnici. Nekako predvidi 33. člen tudi najmanjše število knjižničnega gradiva, ki naj bi bilo na eni vožnji. Na bibliobusu 2500 enot, na bibliokombiju 1500 enot, sedanja, torej novejša, modernejša vozila zagotovo zmorejo več od zapisanega. Potem je prav tako določeno število strokovnih knjižničarskih delavcev. Pri bibliobusu sta določena najmanj 2 strokovna knjižničarska delavca, pri čemer naj bi bil eden vsaj, torej najmanj višji bibliotekar, in pa seveda potem še eden knjižničar, vsaj eden knjižničar voznik bibliobusa. Pri bibliokombiju pa je za delovanje je dovolj najmanj en strokovni knjižničarski delavec, se pravi, je lahko tako voznik kot tudi, bom rekel, strokovni knjižničarski delavec. Kar se prostora in opreme tiče, je pri prostoru izpostavljeno predvsem skladišče, da pač mora imeti tovrstna oblika knjižnične dejavnosti tudi primerno skladišče. Kar pa se seveda opreme tiče v bibliobusu, pa je
zelo podobno kot velja za krajevne knjižnice, samo v manjšem obsegu in pa prilagojeno seveda temu, da je vožnji seveda, ne, da je to pač mobilno. Potujoča knjižnica ima najmanj eno uporabniško mesto, opremljeno z računalniško delovno postajo. Tako da to je tisti osnovni minimum. Sledi še potem oblika, ki pa ni organizacijska oblika, kot smo že rekli, to je pač samo način izvajanja knjižnične dejavnosti, oblika izvajanja knjižnične javne službe. To je knjižnična javna služba premične zbirke z različnimi lokacijami. Podobno kot pri potujoči knjižnici so to pač lahko lokacije, ki so pač namenjene prebivalcem. Ponavadi so to manjša območja, 100.000 prebivalci, razpršena naselja in podobno. Skratka, v takih primerih lahko pa seveda premične zbirke knjižnica organizira tudi za posamezne interesne skupine v posebnih okoljih, kot že prej omenjeno, recimo, ne vem, tudi v delovnih organizacijah, na primer v vrtcih, v šolah, domovih upokojencev in tako dalje in tako dalje. Pravilnik je pač samo želel, da tudi tovrstno obliko izvajanja knjižnične dejavnosti nekako neko dvigne na nek nivo, nek osnovni nivo izvajanja knjižnične dejavnosti, zato pač tudi predpisuje, da mora taka zbirka, premična zbirka imeti tudi ustrezno in aktualno knjižnično gradivo. Ne, rekel, zastarelo ali pa gradivo, ki ga pač v drugih krajevnih knjižnicah, tudi v srednjih knjižnici že težje izposojamo. Mora biti aktualno in pomembno je seveda tudi določba, da ga je potrebno menjavati. Da ga je treba menjavati na posameznih lokacijah, in sicer vsaj enkrat na leto v količini 100 enot fizičnega gradiva. Glede izvajanja storitev pravilnik dopušča, da storitve v premičnih, torej na lokacijah premičnih zbirk lahko izvajajo tudi zunanji sodelavci, vendar seveda ob tem, da so predhodno tudi usposobljeni, torej da imajo neka osnovna znanja za opravljanje tega dela. In seveda še to, da pač lokacija premične zbirke mora ravno tako imeti vsaj nek prostorski minimum, nek prostor, kjer so poličke, kjer je lahko pač ustrezno postavljeno in nastavljeno knjižnično gradivo. Kot rečeno, ni pa seveda to organizacijska enota in se seveda tudi ni vključeno v okvir meritev, je pa seveda pomembno pomagalo za načrtovanje izvajanja knjižnične dejavnosti v mreži vsake knjižnice. Kar se tiče splošnih knjižnic, sledi še samo poglavje posebne naloge splošnih knjižnic. Se pravi, to so pač določbe, ki so namenjene izvajanju 25., 26. in 27. člena zakona. Torej, naloge na narodnostno mešanih območjih, na obmejnih območjih in pa za širša območja delovanja, se pravi za osrednje območne knjižnice. Najprej so tu splošne določbe za izvajanje nalog na narodnostno mešanih območjih. Tu pravzaprav ni nekih novosti. Katere knjižnice to izvajanje so določene v prilogi 1, drugače pa so določbe povzete po starem pravilniku, tako da glede tega smo se posvetovali tudi s pripadniki oziroma z zastopniki narodnih skupnosti, tako da smo te stvari
jasno opredelili. Naj seveda samo poudarim, da knjižnična zbirka knjižnic, ki delujejo na narodnostno mešanih območjih, obsega seveda v celoti 3,7 enote, torej na prebivalca, kar vključuje vse vrste gradivo, tako torej gradivo v slovenskem jeziku kot v gradivu narodnosti. Znotraj te zbirke pa je potrebno seveda oblikovati še zbirko, ki je v jeziku narodnosti, in sicer tudi ta naj bi znašala v velikosti 3,7 enote knjižničnega gradiva na fizičnih nosilcih in pa z dodatnim letnim prirastom 100 enot v jeziku narodne skupnosti. Zakaj govorim dodatnih? Zato, ker letni prirast je že tako vključen v osnovni prirast. Vse knjižnice torej delujejo pač vsaka na svojem območju, s tem, da imajo nekatere knjižnice neke specifike torej prebivalcev na svojem območju. In v okviru, torej osnovni prirast je 150 enot na prebivalca, se pravi tako na vsakega prebivalca v občini, recimo Piran, a ne. Poleg tega pa so seveda upravičeni tudi še načrtovanja dodatnih 100 enot v jeziku narodne skupnosti. To je povezano predvsem s tem, ker pač te dodatne naloge dodatno sofinancira tudi Ministrstvo za kulturo. Ravno tako ostajata dva strokovna delavca z dva strokovna delavca z aktivnim znanjem jezika narodne skupnosti, in sicer za vse knjižnice skupaj za eno narodno skupnost, ne, se pravi za italijansko narodno skupnost, torej dva strokovna delavca in dva za madžarsko narodno skupnost. Kako si pa ta delavca med sabo torej razdelijo knjižnice, ki deluje na tem območju, pa se dogovorijo same med sabo, tako kot je zelo priporočljivo, da se glede izvajanja same te dejavnosti tudi v vseh drugih stvareh med sebojno dogovarjajo in povezujejo. Potem so posebne naloge splošne knjižnice na obmejnih območjih. To so pač zopet določene v prilogi 1 te knjižnice, ki to delujejo. Gre za izvrševanje 26. člena zakona in pomeni seveda ta člen pač neko podporo izvajanju razvoju knjižnične javne službe na obmejnih območjih. Predvideno je, tako kot tudi člen zakona omenjeni določa, medsebojno sodelovanje teh knjižnic, ki opravljajo te naloge, in pa seveda pri sodelovanju pri načrtovanju te dejavnosti tudi z nacionalno knjižnico, kar pa bo potrebno operativno še v prihodnosti izpeljati. Potem sledijo še osrednje območne knjižnice. Tu je pač s tem pravilnikom nastal nek premik, nek nov pogled na izvajanje posebnih nalog osrednjih območnih knjižnic, katere so tudi določene v prilogi 1. 27. člen točno določi za naloge, ki so predvidene za izvajanje, ki so potrebne za izvajanje torej osrednjih območnih knjižnic. Tu člen določi seveda, da se bodo te naloge izvajale s pomočjo nacionalnega koordinatorja osrednjih območnih knjižnic, ki bo skupaj z Ministrstvom za kulturo in v sodelovanju z vsemi osrednjimi območnimi knjižnicami pripravilo usmeritve za delovanje le-teh, in sicer za 5-letno obdobje, vsako 5-letno obdobje. Določi še tudi člen, da mora imeti vsaka knjižnica, območna knjižnica, zaposlenega enega strokovnega delavca, ki v sami torej osrednji območni knjižnici skrbi za koordinacijo izvajanja posebnih nalog.
To je v bistvu tudi vse, kar je povezano s posebnimi nalogami splošnih knjižnic, tudi glede pač tega zadnjega, teh usmeritev in tako dalje za obdobje 5 let, to je seveda operativna naloga, ki jo bo pač potrebno izpeljati v najkrajšem času. Kar se tiče splošnih knjižnic, sedaj pač skočimo še na poglavje 7, to je ugotavljanje izpolnjevanja pogojev za izvajanje knjižnične javne službe, se pravi na 65. člen, ki opredeljuje metodologijo. Metodologija je opredeljena v prilogi 3, kot smo že večkrat omenili, kjer so kazalci, kjer je vrsta pogojev opredeljena, kjer je izpolnjevanje pogoja določeno in pa stopnja izpolnjevanja, ki je najmanjša v bistvu sploh, torej vrednost, da knjižnica še izpolnjuje to minimalno vrednost. Jasno, da bodo pač da bodo v prihodnosti, zdaj pravilnik je določil torej prehodno obdobje 18 mesecev, izvedene meritve, izpeljala jih bo seveda nacionalna knjižnica, katerim bo pač potrebno posredovati podatke, zato pač ni odveč seveda navodilo, da skrbno pripravite podatke, pošiljate res kakovostne podatke, da bodo ti podatki res pokazatelj dejanskega stanja. Na kakšen način, kako, to je seveda sedaj potrebno operativno tudi še izpeljati in se dogovoriti, tako da imamo v nadaljevanju tudi sestanke predvidene z nacionalno knjižnico, kjer bomo te stvari dogovorili, opredelili in potem tudi seveda javnost, strokovno javnost s tem seznanili. Torej posamezna pač knjižnica, tako kot je navedeno, iz 36. člena izpolnjuje pogoje takrat, kadar izpolnjuje najmanj zahtevano vrednost. Se pravi, to je tisti stolpec v prilogi 3, ki govori o stopnji izpolnjevanja. Kar se tiče prehodnih in končnih določb, 66. člen govori o izdaji mnenj za splošne knjižnice, o katerem sem že pač povedal. O teh stvareh se bomo še ta mesec že začeli pogovarjati, kako, na kakšen način bomo zadeve potem to tudi v praksi izpeljali. S tem uveljavitvijo tega pravilnika sta prenehala veljati 2 pravilnika, in sicer prejšnji, torej pravilnik, ki se je imenoval Pogojih za izvajanje knjižnične dejavnosti kot javne službe, razen seveda poglavja šolske knjižnice, ker, kot sem že rekel, šolske knjižnice pač ne sodijo v ta kontekst. In ko bo pristojno ministrstvo pripravilo zanje ustrezen pravilnik, bo potem preklican tudi to poglavje in pa prenehal je veljati pravilnik o osrednjih območnih knjižnicah. Mogoče samo še povzetek. Na kratko, torej pravilnik v korelaciji katerih drugih predpisov je potrebno brati in razumeti pravilnik. Kar se tiče zakona o knjižničarstvu, predvsem torej členov, ki jih vidite na zaslonu, torej členov, ki opredeljujejo knjižnično dejavnost in pa dejavnost splošne knjižnice v 2. in 16. členu, 19. členu, ki predpisuje, kaj je pravna oseba na področju splošnih knjižnic, 22. člen, ki govori o trajnem izpolnjevanju pogojev minimalnih za splošne knjižnice, in na podlagi tega bodo pač potem tudi izvedene meritve in izdana mnenja. Potem pa seveda členi, ki pač govorijo in pa ki natančneje opredeljujejo posebne pogoje, torej posebne oblike dejavnosti, 25., 26., 27. In seveda zadnji, ki pa seveda ni zadnji, ampak je v bistvu osnovni člen, na katerega
zaradi katerega je pravilnik pripravljen, to je 36. člen, ki določa pogoje za izvajanje knjižnične javne službe. Še nekaj imamo. Pomembna je tudi uredba o osnovnih storitvah knjižnic, ki je bila spremenjena v delu, ki določa minimalni obseg obratovalnega časa, sicer v lansko leto, torej z uradnim listom 162/22, kjer je obratovalni čas posameznih organizacijskih enot usklajen tudi z določbami tega pravilnika. Na ministrstvu smo želeli, da bi oba predpisa išla predčasno, pa vendar se zaradi usklajevanj in zaradi samih postopkov pri pripravi ali pa pri uveljavitvi pravilnika zavleklo, tako da je prišlo pri objavi malček do razlike. Toliko sem jaz imel za nasploh, torej za en tak splošen pregled pravilnika. Mogoče samo ključno ponavljam, torej pravilnik ni namenjen ali pa ne omogoča razvoja optimalne knjižnične javne službe, ampak je seveda pravilnik, ki določa minimalni, torej osnovni pogoj, da knjižnica kot taka lahko sploh deluje in izvaja svojo knjižnično javno službo, knjižnično službo, ki je javna. Zato mora ustrezati nekaterim pogojem, ki smo jih v tem pravilniku opredelili. Za splošno knjižnico kot pravno osebo smo jih opredelili torej 6, potem pa še za posamezne organizacijske enote sorazmerno manj, in to vse z razlogom, kot sem ga povedal, ki je povezan z zapisom splošnih knjižnic v razvid, kjer je opisana torej splošna knjižnica kot pravna oseba, vendar pa se merijo določeni pogoji tudi za njene organizacijske enote. Pravilnik je bil namenjen ali pa je namenjen načrtovanju, razvoju knjižnične javne službe. Možno je torej prehajanje med posameznimi organizacijskimi enotami glede na izpolnjevanje pogojev, se pravi krajevna knjižnica 1, krajevna knjižnica 2, sicer lahko navzdol, lahko tudi seveda navzgor. Torej, ta fleksibilnost dopušča. Sledila je tudi določeni meri profesionalnosti, razvoju profesionalnosti, hkrati pa seveda za lokalne skupnosti, ki so do tega pravilnika ustrezno sofinancirale knjižnično javno službo, ne pomeni dodatnega bremena. Tako kot tudi ne za druge vrste knjižnic pri drugih financirjih. Tako, toliko z moje strani. Jaz predlagam, da verjetno preizkusite, najprej dobro analizirate pravilnik, preizkusite vrednosti tudi s pomagalom, ki je na voljo, objavljen na spletni strani. Za vsa poglobljena vsebinska vprašanja, dodatna vprašanja, pa seveda sem na voljo, zbiram jih in morda, ko bodo ta vprašanja zbrana, bom strukturiral po posameznih področjih, potem se posvetoval s stroko in morda čez čas spet pripravimo neko delavnico in poskušamo odgovoriti na ta vprašanja. Lahko pa seveda vsa vprašanja pošljete tudi meni neposredno na naslov, ki ga seveda poznate. Hvala.
Hvala lepa za vašo predstavitev. Upravičujem se, nekaj tehničnih težav je nastalo. Vsekakor bomo tale posnetek tudi javno objavili. Sama predstavitev, PowerPoint bo tudi na voljo. Jaz mislim, da Marjan ne bo imel težav s tem zadeljenjem. Tako da zaenkrat ni še nobenega vprašanja, vsaj neposrednega ne. Zdaj naprej smo že prejeli eno vprašanje iz ene izmed knjižnic in se mi zdi, da je Marjan že Sem spotoma sproti poslušal, nekako odgovoriti na to vprašanje. tako. Kot rečeno, za vsa konkretna vprašanja sem na voljo. Tudi seveda po tem, ne, potem po tej predstavitvi konkretno lahko pač na me. Lahko mail pokličete, pošljete ali pa pokličete. Kot rečeno, jaz bi pač naredil tako, da bi res bral ta vprašanja in potem na osnovi tega mogoče v nekem jesenskem delu verjetno bi imel tudi še kakšno delavnico, no, potem, če se bo učni center nekaj knjižnice Ljubljane. Tako. Sicer pa hvala lepa vsem za pozornost. Hvala učnemu centru. Potem pričakujemo zdaj še podrobnejše, kar se tiče pa meritev, ne, tiste pa pol naslednja zadeva. Seveda vprašanje, kot omenjeno, pa na marjan.gujtman@go.si. Z veseljem. Hvala lepa za pozornost in lep dan še naprej. Hvala lepa. Nasvidenje. Srečno.